Dobar dan vsem. Sem Slovenec iz Trsta. In sicer zelo ponosen, da sem član slovenskega naroda. Sem pa tudi sin slovenskega begunca. Kajti v času fašizma, ko je na Primorskem bil fašizem italijanski, je moj oče bil prisiljen bežati v Slovenijo. Nekam na Pohorjem, potem v Prlekijo. In se tudi njemu dogajalo, da se je našla skupina nestrpnežev in nacistov, ki so jih odganjali in so jim pravili, vrnite se domov. No, takrat so primorski Slovenci pod fašizmom imeli svojo organizacijo, ki jo, moral bi si prej oprati usta, pogostoma izgovarja tudi vodja slovenske desnice in to je bil Tiger. Ampak malo kdo se spominja, kako je bila himna, pesem Tigra, Bazoviška. Povem vam samo prve verze, da bo vsem jasno, kako smo mi ta Tiger dojemali. Himna Bazoviška pravi, mi smo ubežniki, mi smo pregnanci. Cesta nam sestra je, brat nam je glad, matere v sužnosti, v ječah so znanci in vendar verujemo v nošo pomlad. No, toliko o preteklosti. V 30-ih letih prejšnjega stoletja, v času fašizma, je iz Primorske v Slovenijo zbežalo med 80 in 100 tisoč Slovencev.